ekipe je super praktičen 3D sprintan stenski nosilec za kolo, ki mi ga je poslal Rok. Zavzame res minimalno prostora, hiter in preprost se ga zmontira. Ta je odličen za vse, ki hočete svoje kolo shraniti na steno in prihraniti prostor doma ali po delavnici. Barve ti naredi čist po tvojih željah, cene se pa začnejo pri 35 evrih. Če te to zanima, ga lahko kontaktiraš prek Facebooka ali preko maila in številke v opisu. Dober dan si skupaj, tak deževen dan, je 13 stopinj. Danes je Gran Fondo Portorož in greva skupaj z Rokom z Celja. Jaz bom šel na 134 km traso, 1400 višincev. Smo na parkirišču, našli smo Roka, se je pripelo z Celja. Tako smo malo pika nekaj, ne bi kao dež nehal tja do 10 ure. A damo celega ali kaj treba razstaviti? Po moje ni treba. To je, evo ga. In kakšne vreme na vašem koncu? Pa meni še v redu, ne? Si ni nobenega. Branje bil se polno, sem prečel. A ja. Kako mi najdeš? Ti si že prijel, ne? Ja. Si če ne pšel, ne? Kaj enkrat plačaš pol, veš, jo, ker sem glih dal, a ne, pa grem. To je številka, na koncu vrnete in pa dobiste tiste darilca, majčko. Aha, v redu. To je to. V redu. Da boš vedel, kam moraš iti, lej. Ta je te dolga. Jaz sem za enem sem pelil, pa kamor boš šel. Kamor boš. Dobro sem se spomnil. Cifro smo vzeli, 166, še zmer pa neki dež pada. Imamo pa še uro 20 minut. Sem už vzel viška gelo. Jaz imam isto. Upam, da bo slabo vreme malo upočasnilo nadobudne od spredi. Kakšno lepo vreme. Krasno, ne? Škripal bo. Da ne pride voda, no, tam na konekta. Ne pride. Lahko že live? Nismo še dobro. Malo lahko neumno. 1, 2, 3, 4 je dost. Tam pa malo počasi. Meni je ona prepovedala tako da. A ja? Jaz ti to naredim. Ja. Pravilno, navodila so dali letos. Takole. A tako si daš ti? Jaz sem nam spali dol, da lahko. Ja, jaz nisem imel... Dolga, kratka, srednja. Čeloma dolga, da vidim, če sem še sposoben študirati, kaj vse sabo, veš. Jaz sem gor vse vzel. Sem če ugli dež začel padati, na ugli fajn. Še 4 minute do štarta. Čist zadnji smo. Ker ni bilo neke gromozanske gužve, sva se premakala malo bolj naprej. Kar hladno, malo rosi, tako da bomo videli, kako bo šlo. Je kar dosti volka, glede na to, kakšna je bila napoved. 1 minuta do štarta. Ajde, Danilo, prebi. In tako se je dogodek uradno začel. Prvih 6 km je zaprte vožnje. Kaj je hladno? Drugače pa je trasa dolga 133 km s 1400 višinske razlike. Spremstvo ima zagotovljeno samo prvih nekaj skupin, ostali kolesarji pa vozijo v skladu s pravili. Tako da poleg rediteljev na glavnih križiščih na Hrvaškem nima dogodek stalne zapore. Tukaj na slovenski meji se je merjenje časa uradno začelo. Čeprav se je dirka že uradno začela, se je fizično dirka začela po prečkanju hrvaške meje na tem prvem klancu. Ker je bil tempo dokaj počasen za naše standarde, sem se odločil, da bil jaz ta, ko bo začel cel ta džumbus. Določil sem si neko visoko moč, ki sem jo konstantno držal, dokler nisem prišel čist na začetek skupine, kjer sem res malenko zmanjšal moč. Ta tempo sem držal še dobro minuto, dokler se niso drugi zbudili in me prehiteli. Jaz ti rekel, da noč vleho. Ja, en je mogel začeti. Čisto pred vrhom so začeli pospeševati in naredila se je luknja, katero sem zaprl. Če včasih skupina zmanjšala tempo, sem se probal premakniti naprej in vleči in seveda so bili tukaj tudi skoki. Kot prva skupina smo imeli spremstvo, a včasih so se najdeli tudi kakšni pacienti.
Kmalu je sledil hiter spust z buj, kjer sem dosti zaostajal po vsakem ovinku, ker si pač ne upam preveč nagniti. Poleg tega moraš pa še gledati, da pride kakšen avto nasprot, ker se lahko hitro zgodi nesreča. Ker je bil Rok za mano in je videl, da sem naredil krajšo luknjo, je skočil pred mano in me povlekel nazaj do skupine. To mi je res pomagalo in sem prehranil kar dosti energije. Na tem krožnem se je skupina delila na krajšo in daljšo traso. Kjer je bilo malo zmede. Začel se je klanc na Vižinado, kjer nas je Rok spustil. Ajde! Tempo na sam klanc je bil kar visok, ful so skakali, tako da sem se odločil, da bom držal nek konstanten tempo, tako da sem jih čez en čas prehitil, a to ni pomagalo, ker pa so spet skočili. Na srečo niso skakali dosti in je bil nekako enakomeren tempo. Prišli smo na grobo cesto, kjer sem opazil čez čas, da se mi bidon ful premika, kar pomeni, da šravfi niso toliko zatisnjeni in je možen, da ga bom izgubil. Tako sem se odločil, da ga bom dal v žep, kar pomeni, da sem mogel vse gele premakniti iz enega žepa. To mi je vzel kar nekaj pozornosti, tako da sem skoraj izgubil skupino. Nosilca bidon sem je šrafil. Malo bolj sem stisnil in ujel nazaj skupino. Ker ga je držal sem še en šravf, se je ta povesil in me je motil med vožnjo, tako da če sem hotel ostati skupino, sem ga mogel kar zlomiti. Ne, zdaj ni šlo v redu. Začeli smo dolg sistem vlakca. Dokler nisem odpeljal moj najslabši ovink. Sorry. Nujno moram ovinke res natrenirati, ker tako pač ne gre. Cesta je bila še mokra, tako da sem se še dodatno omejil. Po krožnem sem vzel en Ford Endurance gel, lahko uporabiš kodo ENDUROMAT za 10 € pusta pri nakupu na 60 €. Ta velja sem 14 dni. Spremljevalni motorist skupine je zmeri zaprl cesto na krožnem. Še drug bidon se mi ziba. Čisto na vsakem krožnem se je zmeri naredila luknja, tako da sem uporabil vžigalice za brezveze. Teh seveda enkrat zmanjka. Naredila se je luknja, tako da me je en avto prehitel. Ko sem končno ujel tega, se je zgodilo tole. Prehitevanje čez polno črto pred krožnim. In potem še to. In zdaj je šla tudi skupina. Tokrat me je na srečo reditelj potegnil nazaj. Končno sem ujel skupino, že drugič, in problemi še z drugim nosilcem. Jedel sem v teh 2 urah zelo premalo in sem imel polne žepe. Tako da je bilo prelaganje gelov in ploščic spet zelo velik projekt. Da ne zgubim še drug bidon. Zato nisem bil pozoren in spustil skupino. To je to. 2 uri 15, 200 TSS-a. In sem nadaljeval z nekim konstantnim tempom. Novigrad. Kolena so že počasi mrzla, čutim. Čutim, da so hladna kolena. Čez dobre 4 km sem ujel kolesarja. Zdaj je glih v redu, nič ne pada pa. Vsaj to, ne? Gremo. Ja, jaz sem spustil glih malo pred tabo.
Dobil sem družbo, vse je to lepo in fajn, ampak čez par kilometrov je začel padati dež. Kombinacija deža, nizkih temperatur in biti čist premočen lahko čez čas povzroči podhladitev. Bi bilo bolj, da bi doma ostal. Ja. Bi bilo bolj, da bi polansko mesečno prosilo na zimsko, da bi ga lepo... Ja. Lahko rečem, da me je v roke res zebel. Se rabiš kaj staviti? No, eno pa mamo bom pojedel. Tudi, ko sva se ustavila, sem se probal ogreti. Potem veš, koliko mi je bilo mrzlo. Kar pogani navzdol, pa vremzi, da se naučil hladu. Še zadnji spust do meje, kjer se uradno konča dirka. Seveda noben od naju ni pomislil na tekmovalnost. In še zadnjih 6 km do konca dogodka. Pa tam vrage mimo se pa nisem možil 4 ure. Ne? Ne. Daj si, narod. Rok, ki nas je spustil na klancu, je bil za mano samo 2 minuti in pol. Tukaj zebe. Ja? Ko sem pa se ubija. Da me bolje zebe. Ja? Še jaz nimam toliko zalovi kot ti. Kar hladno. Dobar dan. Sam na začetku z dobro vozil. Potem sem pa videl, kako je frekvenca tako padla, sem rekel, tole pa ni dober znak. Zadnjih 40 km sem je to kolekal. Jaz se dosti cela dirka bil tlaj. Ja. Se mi zdi, da že nekaj časa kolesarov sem jih gledal 40-30 km. 65 km druga grupa, pa Krč, pa 70 km sam. Drugač pa 4:07 je bilo. To je pa, ni tako več. Ni tako slabo, ja. Glede na razmere. Glede na razmere je bilo kar v redu, ja. Graham Fondo je mimo 135 km, uraden čas je bil 3 ure 25 minut, kar pomeni 5. mesto v kategoriji. No, se nas je bilo tudi malo, v moji kategoriji nas je bilo 11. Jaz sem zadovoljen, vsaj glede na to, kakšne so bile razmere. Upal sem, da bo sonce, seveda ni bilo sonce. Da moraš imeti zmeri najboljšega dneva. Upam, da si živo. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.